Pred enim letom danes za obljube so na poti do cilja usmerjale in gnale mlade iz Karmelja. Bi sprobala veliko novih stvari, to so pisati v plesno šolo. Da bi čim več delala vaj za hrbtenico, ker mi to pač bolezen, kako temu rečem. V novem letu bi želela bolje izboljšati svoje znanje o slaščicah. V novem letu želim biti bolj prijazen do brata in prijateljev. Poglejmo, katere cilje so dosegli. Oni so mi dali vaje, katere sem jih izredno delala in potem so me pregledali in so povedali, da je zelo dober rezultat, tako da sem zelo vesela tega. Ja, veliko sem pekla skozi let. Če kaj vprašam za pomoč, recimo, je na voljo, namesto da rečem ne. Zadani cilj nam da občutek moči, da lahko življenje spremenimo na bolje. Že samo zato se počutimo dobro in smo samozavestnejši. A ne izide se vedno po načrtih. Za rokomet pa moram reči, da se še nisem vpisala, ker je bilo zelo veliko stvari, pa to tako, da jaz upam, da se bom zdaj. Za lansko leto sem si zadala, da sem vpisala v šolo petja in šolo plesa. V bistvu nič od tega se ni uresničilo. Ocene so se malo zboljšale, pri določenih predmetih je to pa treba še malo nadgraditi. Svojo glasbeno pot sem zaključila v glasbeni šoli in jo pač zdaj nadaljujem v orkestru, v katerem pač res noro uživam in mi je to pomen več kot vse novoletne zaobljube. Pomembno je, da si ne zastavimo nemogočega. Naprimer, ne obljubimo si, da se bomo učili 3 ure na dan, če vemo, da zmoremo le 1. Če je cilj zastavljen previsoko, je namreč manj verjetno, da ga bomo dosegli. Težje dosegljivi pa so tudi cilji, ki so predaleč v prihodnosti. Se te obljube nekako spreminja, zato da pač jih lahko nekako uresničim. Se skozi leto novi cilji, nove ideje porajajo po glavah in vedno pride kakšna nova stvar, ki si jo zadaš za cilj in jo poskušaš uresničiti v najboljši luči. Če ugotovimo, da smo si zastavili preveč, lahko cilj prilagodimo tako, da zmanjšamo pričakovanja. Tudi tako bomo nekaj malega v svojem življenju spremenili na bolje in se pri tem počutili dobro.